Če mi okvara vozila ne omogoča, da bi se varno zaustavil v odstavni niši, potem iztek, ki ga ima vozilo tudi potem, ko motor preneha delovati, izkoristim za kar se da varno zaustavitev ob desnem robu voznega pasu. Ob prižganih lučeh in smernih utripalkah pustim ključ v vozilu. Oblečem varnostni telovnik. Poskrbim, da so potniki varno izstopijo iz vozila na desni rob predora. S tipko za klic usili operaterja predora opozorim na okvaro. Avto se nam je pokvaril. Ja. Ja. Operater predora bo poslal vlečno službo, mi pa se umaknemo iz predora.